Lepo pozdravljeni. Pregled dogodkov z Koroške pričenjam z včerajšnjim vladnim obiskom. No, vlada je obisk pričela z delovnim posvetom, kjer so obravnavali strategijo razvoja javne uprave do leta 2020, kasneje pa so svojo pozornost namenili tretji razvojni osi. No, premier je bil dokaj konkreten, na nas je seveda, da mu verjamemo. Prepričan je namreč, da bo vlada pripravila vse pogoje, da se dejansko začne graditi hitra cesta oziroma po domače rečeno zasadi prva lopata, s čimer bi se izboljšale razmere v gospodarstvu, kot seveda tudi razmere na vseh ostalih plateh življenja, seveda v naši regiji. No, tako bo vlada storila nekaj ključnih korakov za izboljšanje cestne povezave, saj kot je včeraj dejal premier, navajen ga dobesedno, Koroška ne sme ostati izolirana. Slovenija jo potrebuje, tako kot ona potrebuje Slovenijo. Tretja razvojna os je za Koroško izjemnega pomena, da severni del tretje razvojne osi. Nikoli ne želim saditi praznih obljub, bilo jih je že preveč, bilo je že preveč razočaranja, ampak natančno sem povedal, kaj so prvi koraki, ki bomo v to smer storili in menim, da bo ta vlada pripravila, bi rekel tako, normativne podlage, kot tudi možnosti, da zasadimo tisto prvo lopato in dejansko začnemo graditi to hitro cesto in potem povežemo Koroško na ta način z avtocestnim križem in omogočimo razmah, torej večji razmah gospodarstva in izboljšanje vseh ostalih, torej bi rekel tokov, kar seveda izboljša situacijo na vseh področjih socialnem, kulturnem, prometnem in tako naprej. Vlada je trdno odločena, da naredi nekaj bistvenih nadaljnih korakov v smeri cestne povezave, torej bistveno izboljšane cestne povezave Koroške regije z tem avtocestnim križom. Vlada bo zanesljivo storila vse, da bo do začetka prihodnjega leta sprejet državni program, torej za izpeljavo tistega dela ceste, ki povezuje avtocesto z Velenjem, torej tega prvega odseka. Prav tako se bo zavzela, da se v smislu projektiranja pripravijo vse zadeve, torej že letos za nadaljevanje te hitre ceste od Velenja do Slovenj Gradca in seveda bomo predstavili tudi naše vizije, ideje, ki bomo tudi prediskutirali z deležniki iz regije, glede nadaljnih cestnih povezav potem od Slovenj Gradca na zahod in na sever. Tako da absolutno danes dajemo velik poudarek temu pač vidiku povezave Koroške z avtocestnim križem, zato ker to tudi seveda v perspektivi izrazito pozitivno spodbuja ne samo prometno povezavo, ampak tudi gospodarstvo, pravzaprav cel socialni, kulturni razvoj regije. Naj še dodam, da smo veseli pozitivnih kazalcev, ki se tudi v sami regiji, torej na Koroškem, pojavljajo v zadnjem letu dveh. Država bo naredila vse, da te pozitivne kazalce spodbuja. Smo se pa na ta naš obisk korenito pripravili. Mi smo bili tukaj z neko posebno delegacijo, ki sem jo poslal iz kabineta že pred časom. Smo pravzaprav bili v kontaktu s podjetji, z občinami in mnogimi drugimi, tudi zavodi in drugimi organizacijami, tudi nevladnimi, zato da smo videli, kje so problemi, da smo prišli sem pripravljeni in da bomo lahko se zelo realistično pogovarjali o tem, kako jih reševati. Recimo kot primer, da se da kaj narediti, bomo že letos, to je odločitev, vložili slabe pol milijona evrov v prenovo ceste od Dravograda do mejnega prehoda Vič. Ta cesta je res potrebna prenova, zato smo se odločili, da pridemo sem že s to rešitvijo. Bomo tudi zagotovili, bi rekel, izboljšavo ceste od Velenja navzdol, kajti tudi tukaj so določene preplastitve cestišča potrebne. Jasno, da se bomo potrudili, da redne obnove cest opravimo. Prav tako denimo smo se odločili, da ob seveda tistem proračunskem delu, ki ga namenjamo za sanacijo razmer v Mežiški dolini, da bomo namenili še dodatnih 100 tisoč evrov za sanacijo v smislu, bi rekel, za sanacijo tistega dela Mežiške doline, kjer je treba odpraviti te škodljive posledice vpliva svinca, tako da vlada tudi tu prihaja s konkretno rešitvijo. Seveda pa bomo zdaj vsi skupaj in vsak posebej imeli številne kontakte posamezni ministri na tistih področjih in s tistimi, bi rekel, predstavniki
regije, kjer se bodo lahko pogovarjali o konkretnih zadevah. Vlada je že v proračunu predvidela nekaj več kot 600 tisoč evrov, čisto točna številka ta hip, ampak tu nekje smo. Pri čemer smo ugotovili, da je smiselno tu narediti dodatni napor, vedeti moramo, da je javno finančna situacija izjemno težka, ampak smo se kljub temu odločili nameniti, torej najti še teh dodatnih 100 tisoč sredstev za sanacijo stanja v Mežiški dolini, da se pač preprečijo oziroma omejijo ti negativni vplivi od svinca na ljudi, na okolje in prostor, tako da to je nek napor, ki ga želimo recimo, kot primer ga navajam, že danes napovedati in nakazati. Seveda so pa tu še številne možnosti, ki se bodo odprle tekom dneva, glede na potrebe in možnosti, ki jih bomo tukaj zaznali. Bi pa dodal samo še to, zelo pomembno je, in hvala Bogu se to dogaja tudi na Koroškem, da imajo ljudje v lokalnem okolju, od županov do podjetnikov, od direktorjev zavodov, pa tudi čisto od bi rekel posameznikov in posameznic, ideje, da imajo pravzaprav vizije, kako in kaj se česa lotiti, kajti tisti, ki zna pravzaprav narediti nekaj načrt, nek načrt zase, za svojo dejavnost, za dejavnost v občini, v podjetju, v šoli, ta bo tudi lažje deležen pomoči, tako da zelo pomembno je, da, in to velja za celo Slovenijo, zbudimo to aktivnost med ljudmi, potem tudi država lažje pomaga, ker ve, v katero smer lahko pomaga in ker so zato že pripravljene ugodne razmere. Lesno predelovalna industrija je ena od temeljnih preokupacij te vlade in še posebej na Koroškem vemo, da je to eden od zelo močnih potencialov, ki ga želimo tukaj spodbuditi. Danes bom tako sam obiskal lesarsko podjetje, prav tako bo tudi minister Počivalšek, zagotovo tudi minister Židan, bosta prišla v stik s to problematiko, z ljudmi z tega področja. Vsi se trudimo, da najdemo najboljšo pot, da bi čim prej bistveno spodbudili nastanek novih žag, nastanek, bi rekel, raznih podjetij na tem področju, tudi poklicno izobraževanje tukaj razširili in seveda tako uspeli, tako na Koroškem, kot tudi v nekaterih drugih Slovenijah, kjer so razmere podobne, bistveno bolje izkoristiti slovenski les, razvijati našo lastno lesno predelovalno industrijo in to od tistih polizdelkov pa do, bi rekel, največjih končnih produktov, kot so denimo montažne hiše. Skratka, naše ambicije so velike, mislim, da so tudi takšne ambicije lokalnega prebivalstva. Če to združimo, če se nekako povežamo in presežemo neke prejšnje negativne prakse, potem nam bo uspelo. Direktori slovenskih bolnišnic povezani v združenje so na rednem srečanju, ki je mimo grede potekal v Slovengradcu, kot največji problem izpostavili breme preteklih izgub bolnišnic, ki dejansko vplivajo na tekoče poslovanje. Po njihovem mnenju bi morala država, ki je nenazadnje te zavode tudi ustanovila, imeti do njih odgovorno funkcijo in pokriti te izgube. Govorimo o skupno 147 milijonov evrov akumulirane izgube. Sicer pa so direktori slovenskih bolnišnic govorili tudi o problemu opremljenosti bolnišnic, kot da nenazadnje tudi o svojem lastnem položaju v zdravstvenem sistemu, saj imajo letos kar do 20% niže plače, kot na primer pred 4 leti. Kar se bolnišnic tiče, se je nekoliko popravilo plačevanje zdravstvenih storitev. Če vemo, da se je cena zdravstvene storitev od leta 2009 znižala za 18%, je to ogromno. Ogromni spad prihodka, do neke mere se je v lanskem letu to korigiralo. Ne nazadnje, kar je tudi pomembno za našo bolnišnico, je, da se je v Teš približala tistemu plačilu, ko dejansko mi delamo tiste cene za otež ena nič, da je približno enaka in so zdaj odstopanja med slovenskimi bolnišnicami, splošnimi bolnišnicami manj kot 10%. Sicer pa ste bržko obravnavali tudi predlog zakona in sicer o investicijah v javne zdravstvene zavode, pa me seveda zanima, kolikor ste razpravljali, torej kaj ste ugotovili oziroma kakšni so zaključki, ali je ta novela dobra? Vsekakor smo razpravljali tudi o tej noveli, mi jo podpiramo, se z njo strinjamo, zato ker tudi naša bolnišnica raste z denarjem, ki smo ga v teh letih skupaj zbrali, nekaj sama bolnišnica, nekaj pa ostali izvajalci in smo zato, da se ta novela podaljša in velja tudi naslednje 4-letno obdobje. Ste zadovoljni torej z odnosom države do zdravstva, ne nazadnje tudi z odnos bolniki oziroma potencialni bolniki do zdravstva? Zagotovo s tem stanjem trenutno ne moremo biti zadovoljni, zato ker ne nazadnje, če že pogledamo, mi vodilni delavci v zdravstvu smo edina plačna skupina, ki
se je praktično znižala plača za 12% v 4 letih, vsem ostalim so se plače popravile, so se korigirale, odpravila so se plačna nesorazmerja in tudi udeleženi so bili vsi zaposleni pri odpravi prvega in drugega obroka tretje četrtine plačnih nesorazmerij, vodstveni delavci v zdravstvu pa ne. Tako da tu bo potrebno razmisliti, ali so te nagrade za opravljeno delo, ta mesečni dohodki ustrezni in pa ne nazadnje zaradi ZUJF-a tudi nimamo več nagrade delovne uspešnosti, ki je nam je po zakonu pripadala. To je zamrznjeno, tako da tu bo potrebno zagotovo v bodoče, če bomo želeli še več takih odgovornih delovnih mest zasedi za kompetentnimi strokovnjaki, da se tu plačna politika spremeni. Kaj pa lahko recimo direktori pri tem pripomorete? Ničesar, tu smo odvisni od politične volje ustanovitelja in pa vlade, ki ureja te zadeve. O kakem štrajku po domače rečeno pa recimo ni razmisleka? Jaz o tem ne razmišljam, jaz sem s tistim svojim položajem, ki ga imam zadovoljen. Seveda, če pa bo prišla kdaj boljša ponudba, jo bom pa verjetno sprejel. Slovenska matica je že po več izdanih knjigah povezani s slovenskimi mesti izdala tudi slovengraško knjigo. Gre za 580 strani obsežno knjigo, v kateri so objavljena dela 57 avtorjev. Več o slovengraški knjigi pa z sourednikom. In sicer je doslej že išlo kar precej teh knjig od ljubljanske, mariborske, celjske, ptujske. Prišel je na vrsto tudi Slovengradec, zaradi tega je prišlo do knjige, v kateri so pesmi, zgodbe in pričevanja. Kaj pa ste konkretno vnesli v to knjigo? Ker knjiga obsega krepko čez 500 strani, smo imeli priložnost, da smo se sprohodili skozi čas, skozi umetno-zgodovinske prispevke, skozi književnost, literaturo, od proze do poezije in seveda do vrste biografskih podatkov v nekaterih znamenitih ali pa pomembnih slovengračanih za vsa pretekla obdobja. Ste sami strnili vse te informacije v knjigo ali ste imeli kako strokovno pomoč? Čisto gotovo sva pri knjigi sodelovala sourednika, gre tudi za prispevke Vinka Ošlaka, znamenitega, znanega publicista in pisatelja. Moram reči, da sva imela kar dost pomoči preko javnih zavodov z naše občine, predvsem Koroške galerije likovnih umetnosti, Koroškega pokrajinskega muzeja in pa seveda posameznikov, ki se spoznajo na določene strokovne zadeve. Ja, knjiga se začenja kar z arheološkimi raziskavami izpod peresa, se pravi Đure Jelenko in Strnični Guličeve, pa tja do, se pravi, prispevku Gamsa, Otorepca, do Marka Košana in seveda kasneje tudi do Štefke Coblove, pa Sergeja Vrišarja in vse do Jakoba Sokliča, pa do današnjih dni, kjer smo tudi imeli kar precej obsežna poglavja tudi v zvezi z NOB-jem, tu je Marjan Inasi imel dost obsežen prispevek, pa še vrsto drugih zgodovinarjev je vsak po svoje nekaj prispeval. V knjigi je 57 avtorjev, objavljenih je pa skupaj 75 prispevkov. Kaj to doprinese za Slovengradec? Je čisto gotovo eno dopolnitev, se pravi informacij, ki jih že kar pogrešamo. Kolikor se spomnim, je nazadnje bila izdana fotomonografija leta 1992. Od takrat dalje praktično ni Slovengradec doživel kakšne poljudne izdaje. Res je, da smo v 95. in 99. letom prišli do strokovnega zgodovinskega zbornika in od takrat do danes pa ni bilo kakšnih posebnih izdaj. V Mladinskem kulturnem centru v Slovengradcu so bila podeljena priznanja in plakete za športne dosežke. Zato se s tem namenom selimo tja. Torej smo tik pred začetkom podelitve športnik leta, pomemben dogodek. Vsekako pomemben dogodek za šport v Slovengradcu. Mislim, da je to kar že 12. leto, kar podeljujemo športnika leta in tudi letos je kar pestra izbira športnikov, ki so kandidirali za te plakete in priznanja. Tako da mislim, da je komisija izbrala tiste, ki so si res zaslužili to priznanje. Komisija za priznanja pri športni zvezi in pri mestni občini Slovengradec med predlaganimi kandidati izbira najboljšega športnika na podlagi rezultatov in uspehov. Kdo je torej v komisiji?
Komisijo sestavljajo športni delavci, predvsem predstavniki društev iz športnih društev Slovenj Gradcu in pa predstavniki občine. Kdo pa bo danes prejel to plaketo? Torej, priznanje športnika leta bosta prejela Aljaš Dvornik in pa Maja Pogorevc. No, z naslednjo novico pa se selimo na drugo osnovno šolo v Slovenjgradcu, kjer je potekalo srečanje vrčevskih, otroških in mladinskih pevskih zborov Mislinjske doline. Ja, da korosci dejansko radi pojemo, dokazuje tudi neverjetno število mladih pevcev. Torej, ena stop je že za nami, smo nekaj trenutkov pred drugim nastopom, torej govorim o Metuljčku Cekinčku. Tako je, štirje zborčki vrčevski so se že predstavili ob 16. uri. Je tukaj nastopilo 180 otrok, velike zasedbe, močni zborčki, torej poje krcev vrtec, predstavili so se vrtec Slovenjgradec enota Legen, Šmartno pri Slovenjgradcu enota Mislinja in Majstrova Slovenjgradec. Nadaljujemo zdajle ob 18. uri z drugim koncertom, kjer bodo nastopili osnovnošolski zbori prve triade, osnovne šole Šmartno, potem prve triade druge osnovne šole, podružnice Pameče, prve triade, prve osnovne šole Slovenjgradec in otroški pevski zbor druge osnovne šole. No, do koncerta je še natanko 30 minut, a vendarle se starši že zbirajo. Torej, po ustaljeni navadi bo torej druga osnovna šola tudi letos pokala po šivih. Tako je, prvi koncert je bil popolnoma poln in je že pokal po šivih, tudi drugi bo, ker namreč starši pripeljajo svoje otroke nekoliko prej, tako da dvorana se napolni že kar pol ure pred vsakim koncertom. Glede na število zborov, Slovenjgradčani radi pojemo? Radi pojemo, na letošnjih obeh dnevih, torej tudi jutri, se bo predstavilo 17 otroških zborov, to je in mladinskih tudi, seveda. To je lepa številka, pomeni letos smo našteli skupno število pevcev 730. Otrok poje v 17 zborih. To je res ogromna številka. Res. Pa govorijo še vedno o Mislinjski dolini? Govorimo samo o Mislinjski dolini, tako je. Kaj pa nasplošno po tej reviji, kaj recimo sledi? Še kakšna naknadna revija? Tako je, na to pa sledijo tekmovanja regijska, tudi letos bo v Slovenjgradcu 22. maja in sicer za regijo od Celja do Koroške. Tam pa je že prijavljenih 14 otroških in mladinskih pevskih zborov. No, glede na to, da organizirate ta pevska srečanja, me seveda zanima, ali tudi sami pojete? Sem pela, tako, zdaj pa zaradi organizacijskih in ostalih stvari je zelo težko, ne? Takrat, ko pač imajo zbori vaje, ko se pripravljajo in grejo kam na nastop, običajno tudi mi počnemo, ker smo organizatorji takšnih prireditev, zato malo težko, no. Ampak brško ne pojete v še sumisli? Seveda, vse skozi.
mestnem jedru Slovengradca se tradicionalno pripravljajo trije splošni tako imenovani kramarski sejmi, Jožefov, Pankracijev in Elizabetin sejem. Prvi sejem v letu in dejansko eden najbolj množični sejmov na Koroškem je prav gotovo Jožefov sejem, ki vsako leto od blizu in daleč privabi prenekaterega prodajalca in prenekaterega obiskovalca. No in privabil je tudi našo ekipo. Tokrat se od vas poslavljam polno optimizma. Saj kot kaže, ne bo potrebno živeti 100 ali več let, da bi doživeli Korošci hitro cesto. Doslednjič, srečno!